V Kopru se je pravkar zaključila slovesnost ob 65. obletnici priključitve Primorske k matični domovini. Slovesnost, na kateri ni manjkal tudi kanček polemike. Pozdravljam vas kot predsednik republike in v imenu celotne Republike Slovenije. Poleg običajnih parol je bilo namreč slišati tudi očitke o tem, da na proslavi ni nobenega predstavnika vlade, na kar je opozoril Jerko Čehovin, predsednik Združenja borcev Južne Primorske. Osrednji govornik Danilo Tirk je poudaril pomen sožitja in življenja v miru, kljub temu pa opomnil na še vedno živ spomin borbe. Tudi Tirk se je pridružil polemikam okoli trenutne politične situacije. Dejal je, da ne potrebujemo zastraševanja, ampak več poguma in odločnosti za izhod iz krize. Sicer je bila večina zadovoljna proslavo, videti je bilo ganjene obraze, predvsem pri starejših pa je pritekla tudi kakšna solza. Kako vam je všeč koncept proslave, ki se potem nadaljuje v tek, pa še v, bomo rekli, dobrodelno tekmo, pa koncert? Tako kot znajo narediti samo Primorci na odprt način, povezovalno z vsemi generacijami in ne samo znotraj Slovenije, ampak tudi do drugih držav, ki so naše sosede. Primorci so pa tudi dokazali, da jim je veliko do tega, ker udeležba je bila res številčna. Ja, to je lepo, podpora in zavest o tem, da je treba negovati to tradicijo, je velika in to je tudi dober obet za naprej. Ta praznik je eden mejnikov v slovenski novejši zgodovini in je praznik za tiste Slovence, ki vedo, kaj priključitev Primorske za Slovenijo za našo prihodnost pomeni. Polemike ne sodijo na tako proslavo. Proslava je proslava, takrat se je treba veseliti, biti spoštljiv do zgodovine, se spomeni tistih ljudi, ki so naredili nekaj za našo domovino, ne pa drkati o tem, kaj je danes, pa kdo je grd, kdo je lep in tako naprej. Torej, kaj vam pomeni ta današnja proslava? Ja, pomeni predvsem to, da smo Primorci združeni, da se zavedamo, kaj se je zgodilo pred 65 leti in to je tudi pomemben signal za današnje čase, za Slovence in Slovenke, da se poenotimo in dejansko samo skupaj lahko gradimo prihodnost. Zavihamo rokave in gremo s ponosom v nove zmage. Naj živi Primorska zavedno! Dogajanje v Kopru pa kljub temu še ni konec. Ob 17. bo na sporedu dobrodelna nogometna tekma na stadionu Bonifika, ob 20. uri bo koncert na Titovem trgu v Kopru, za zaključek turistične sezone pa bo ob 22.30 koncert skupine Siddharta in veličasten ognjemet.